Torej, v zdravstvenem domu v Novo mesto smo zelo veseli, da nam je po 2 letih uspelo pridobiti vse potrebno dokumentacijo, katere cilj je bil seveda pridobitev gradbenega dovoljenja za ureditev okolice zdravstvenega doma. Tako bomo nekje do konca oktobra zgradili približno 110 dodatnih parkirišč, to bo skupaj z že obstoječimi 50-imi, ki so že urejeni, vendar jih bomo preuredili, zadoščalo, saj po naših izračunih, za potrebe pacijentov oziroma obiskovalcev zdravstvenega doma. V drugi fazi bomo uredili še ostalo okolico zdravstvenega doma, to je predvsem peš dostope, peš poti do zdravstvenega doma, zelenje, uredili zelenje, razsvetljavo in ostalo potrebno opremo. Če nam bodo vremenske razmere dovoljevale, kar verjamemo, da temu bo tako, naj bi do konca leta resnično uredili celotno okolico zdravstvenega doma, tako da bo veliko bolj prijazna, dostop urejen, predvsem pa celotna okolica skupaj z parkirišči seveda urejena. Naj poudarim, da zakaj je trajalo pridobivanje dokumentacije 2 leti. Prvi problem je bil ureditev zemljišč, lastništva zemljišč. Zemljišče je sicer last mestne občine Novo mesto, vendar se parcele dotikajo parcele oziroma zemljišč države oziroma ministrstva za zdravje in DRC-ja, tako da je bilo potrebno to urediti. Drugo pa je bilo potrebno spreminjati načrt, ker je prišlo do spremembe dovoza in izvoza do zdravstvenega doma, namreč po novem bo dovoz do zdravstvenega doma izključno iz Šmihelske ceste, torej iz rondoja Šmihelskega, dočim pa bo obstoječi dostop iz Kandijske ceste zgolj in samo za urgentna reševalna vozila. Skratka, za obiskovalci bo sedaj možno normalni dostop samo iz Šmihelske ceste. Celotna investicija bo stala, torej prva in druga faza, nekje med 700 in 800 tisoč evri. Samo prvi del, torej izgradnja parkirišč skupaj z sistemom, režimom parkiranja, bo nekje med 400 in 500 tisoč, preostali del ureditve okolice pa še do 700 oziroma 800 tisoč. S tem bomo zaključili ureditve celotne okolice zdravstvenega doma. Željo in tudi cilj imamo, da bi uredili še dodatna parkirišča med severnim delom zdravstvenega doma in upravno stavbo splošne bolnišnice, to, kar je zdaj divje parkirišče, na katerem parkirajo predvsem zaposleni bolnišnice. To naj bi uredili in zgradili skupaj s splošno bolnišnico Novo mesto, vendar pa zaenkrat splošna bolnišnica še ni pridobila ustrezne dokumentacije za to. Poudariti moram, da bodo parkirišča plačljiva, sicer naš cilj in želja je, da je ta cena minimalna, vendar na zahtevo mestne občine oziroma župana je tudi, da se parkirišče da v enotni splošni sistem parkiranja, ki bo veljaven za celo mestno občino Novo mesto. Parkirišča bodo sicer namenjena prvenstveno za obiskovalce zdravstvenega doma, izven delovnega časa zdravstvenega doma oziroma v prostih dnevih in času, pa tudi za ostale obiskovalce oziroma prebivalce mestne občine Novo mesto. Kot sem rekla, pa bo celoten sistem v sistemu javnega parkiranja mestne občine Novo mesto.